prosim. O, oh, Frenica. Kako si povedala, da sem tukaj? Aha, ok. Ja, se veš, da nimam mobitela. Ja. Ja, ne, no, ne da se mi. Ok, ampak res, samo eno uro. Ok, ajde, čau. Ja? Kdo je? Ma, kdo trka? Živjo, prišli smo na zabavo. Kaj pa je to? Otroci. Kako prišli? A nismo bili zmenjeni za enega? Mal več nas je, da bo baluštan. Sem jih pobrala še od prijatelj. Daj, kako bom jaz vse te otroke, no? Kaj je to? Jabučka, za kaj otročke, da ne bojo lačni. Nič, ali kaj, srove narežem, ali kaj? Lahko, lahko. Pa mali huper prej. Ok, ampak daj pridi takoj nazaj, res. Ok, lepo ja, se mejte. Čau. Ajde, čau. Čau, otroci, Lupke, čau, otroci. Čau. Pa, pa. Tale frendica, kva je naredila. Ej, dete, pridi sem. Ma, ne moreš na bobno zdati, no. Pa vi boste mene uničili, otroci. Zmenili smo bili za enega, jaz vas dobim pet. Ja, dej. Katastrofa. Kaj sem se jaz skustil? Otroci. Znač, grem vam jaz kuhat, otroci. Pridi sem, Angie. Tu se osedi. Dobala. Tu čičajte, otroci. Jaz vam grem pa skuhat zdaj eno kosilco, dobro? Papa. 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 No tako, zdaj, ko sem pogruntal, kaj bom naredil z teh jabukov, ki bi jih moja frendica dala. Zdaj kar malo dahne, ker meni je malo dolgočasno, da pride otroci s mene v obisk, pa da bojo srave jabčke jedle. Tako da sem se spomnil na en recept iz svoje mladosti in sicer iz unih naših sosednih krajev, iz Bosne, ki se mu reče tufahija. In jaz smo z telih sladkih, zlatnih, ne vem kako so deli še, naredil tufahijo. Recept je takole, da izrežete sredico ven, vem, da bom ful kregal, ne, ker me bo prijateljica kregala, ti je rekla, da ne imam sadje, ker otroci ne jejo sladke hrane, ne jejo čokolade, ne jejo bombonov. Bojo dobili eno zelo sladko sljubico. Potem še žličko naredim pravilno lukno, tako da bojo približno vsi enaki, da jih bom lahko enak napolnil z filo. Da ne bojo otroci ljubosumni en na drugega. Se veste, kakšni so otroci. Ampak bomo poskrbeli za pravičnost. Potem morate pa jabuke olupati, če od zunaj. Otroci, tišina! Ena stvar, ki je čisto res, pa skoraj da najbolj pomembna pri tufahijah je, da jabuk olupite v eni potezi. Zdaj bom pripravil v vodo, v kateri bomo skuhali jabuka. Sicer vzamemo eno skledo. Ne bo malo višja, kukor so jabuka, tako da grejo jabuka lepo noter. Vzamete vodo. In na pet jabuk, približno na pet jabuk, daste pol litra vode. Se pravi, pol litra vode je glih en kozarc za pivo. Na pol litra vode daste še pol kile cukra, navadenega sladkorja. Jaz sem dal mečken več sladkorja, pa še malo vode bom dal, zato ker imam šest jabuk. Se pravi, pol litra vode, pol litra sladkorja na pet tufahij in en vanilijev sladkor, eno vrečko vanilijevega sladkorja. Požgete plin. Postavite sladkor in vodo gor in počakajte, da zavre vse skupaj.
Tako, voda je zdaj zavrela, zdaj bom pa jaz te jabolke noter zložil lepo v vodi. Ko ste dali jabolke v vrelo vodo, morate paziti, da jih kuhate točno 10 minut. Boljš kakšna minuta manj, kakor več, ker če ne vam bojo razpadla jabolka, pa bojo neuporabna. Se pravi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ali 10 minut. Niti sekunde več. Aha, dobro. To je to. To je zelo pomembno. 10 minut, potem jih date pa ven na krožnik, pustite približno pol ure, da se shladijo, pa jih boste pa napolnili s filo, ki jo bomo zdaj naredili tam. Skratka, zdaj bomo naredili polnilo z tufahije. Ne? In vzeli bomo zmlete orehe. Stresemo zmlete orehe v eno posodo. Vzamemo zmlete mandeljne. Damo recimo približno pol mandeljnov, pol orehov. Potem dodamo še veliko sladkorja. Ne? Jaz bom zdaj vzel nerafiniran sladkor, zato ker pač mi je moja prijateljica prosila, da ne bo vse naravno. 2 do 3 žlice cukra. Sladko smetano vzamemo. In dolijemo še smetano. Takole. In jaz bom dodal še rozine noter. Zdaj bomo vse skupaj zmiksali. To je res dobro. To je tako dobra sledica, tako pocen pa tako simpel za napraviti. Da dejte si jo več, pa se prvoščete, posebej jo pa prvošče svojim otrokom. No tako, 10 minut je mim, ugasnete plin in tufahije poberete ven. Zbir paste prste, vroče je, vroče, vroče, vroče. Vroče in sladko. So že dobili okus po tem cukru. Skratka, zdaj smo jih ven vzeli, ne? Zdaj jih morate pa pustiti približno 1,5 ure, da se shladijo. Pol čez pol ure bomo pa samo tisto filo, ki smo jo prej naredili od orehov pa mandljev. Napolnili bomo lepo jabolka, filo noter, ne, s filo. Potem bomo dali pa še malo sladke smetane, stepene, pa kakšen okras se gor. In pol bojo naše tofahije končane. Jo, tako. Ampak da otroci ne bojo jedli samo sladkari. In bom jaz naredil še eno špinačno juho, da bojo močni ko popaj. In dolijete še malo vode. Evo, naša juhica je zmiksana. Zdaj bomo vzeli eno posodo. Zdaj vse to damo lepo na štedilnik gret, da zavre. No, juhi dodamo malo mešance začimb. Tukaj noter imate vse od korenja, soli, peteršilja, skratka eno tako mešanco vzamete, ki mislim, da jo vsi poznate, kjera je. In jo mečken dodate. Za juho rabimo še česen, vzamete svež česen. Oziroma ni čisto svež posušen, ampak ni zmleto začimbi. Zdaj damo še malo zdroba, 1, 2, 3 žlice. No tako, zdaj bomo naredili še ene take, neke vrste ulivance z jajčki. Vzamete moko. Vzamete vilco. In vse skupaj fajn zmešate. No jo, juha je skuhana. Zdaj samo še tega jajčka vlijemo z moko noter.
Vzamemo samo še sladko smetano, dodamo malo sladke smetane, da naredimo malo bolj kremasto juho. In evo juhica, naša špinačna za otroke, super kremna juha, špinačna. Evo juhica! Juhica! Mm, njam, njam, njam! Tu pridi, Gašpi, ti se tu sedi. Na, tu. Tu, čiče, evo tebi juhica. Primi. Ne? Ana, boš ti juhico pila? Zdaj boš ti juhico. Ja, če tako dobro juhico sem skuhal, bom pa sam pojedel. Mm. Tako, moje jabolka so sklejena. Vzamemo filo, eno žlico. No, zdaj smo jih napolnili, zdaj jih pa samo še dekoriramo. Ta-dam! Otroci! Otroci, to fahije, tu fahije, mm, njam, njam, njam. Evo, Juček. Olja, sedi se, imaš ti žlico? Ne, nimam. Na, tole vzemi. Njam, njam, papi, tega špleti imaš tukaj. Ne. Hmm. Aj, dobro, Ana? Veš, ne bi jedan. Ne bi več. Prav, to bom pa jaz. To je življenje.